Pomladna burja piha. Oblaki so se razkadili. In zdaj prihaja blag vetrič. Blaga burja, ki bistri duha. Burja srečka Kosovela. Poet v mrazu iz dnevnika. Če ne bi deževalo, bi šel proti barju, kajti lepe so tiste samotne jesenske zvezde. Čisto podobne so zlatim pticam visoko nad nami. Njih let je tih, da ga ne slišimo. Tako daleč so, da se nam zdijo svobodne, brez zakonov gravitacije. Če bi ne hotele več letati, bi priplavale na travnik, mogoče celo na barje in bi posedle. Zlate ptice na rjavem barju. Svetle misli na samotnem polju duše. Če bi imel denar, bi vstopil v kavarno. Med godbo bi vstopil, kakor stopajo na oder kraljeviči in kraljične iz čarnih gradov. Sam bi vstopil in bi prisluhnil. Poznam me ljudjo. Ni podobna mojemu hrepenenju po breztežnosti. Kakor svetlikajoče morje je, ki se vzpenja do neba. Kakor prošnja je, ki noče biti uslišana. Kajti, ko prideš v raj, nisi več raja željan. Zdolgočasijo te svetlina, mir, sreča. Obupan bi bil, da iz tega raja ni izhoda. Treba je sam, zazibavanja. Treba, da zastrejo obzorja zarje. Kaj bi bilo, če bi videli resnici do dna? Jasni resnici, kakor da vidim pred seboj kvader. Človek bi strmel vanjo, ker je ne bi spoznal. In dolgočasno bi bilo. Tako pa sem v tej mrzli sobi. Čudno vpliva mraz na človeka. Misli postanejo jasne kot zimske zarje, razpete med nad srebrnim poljem. Lahak si, nobene trudnosti, nobene upojnosti, nobenega strmenja. Omare, stoli, postelje, mize, vse je mirno. Še luč ni premočna, tako da vidiš sivino neba skozi okno. Dež trka ob šipe, kakor da je drobna roka, ki je žalostna od jeseni. Čudna je bila davnina. Pesniki niso mogli živeti brez ognja. Naj bo sonce ali topla peč, vse je bilo predmet hrepenenja. Do duše jim je segel lastni mraz. In tema je postala tema v duši. Misel je trepetala, če je trepetala roka. Svet je trepetal pred njimi, če so čutili omotico v očeh. In ta semena, trepetajoča od istoplote hrepenenja, niso pala na gorske nive. Ostala so kali. Zagrenjenost je rasla s ponosom samote in preziranja. In vendar so bili topli, jasni, kot da jim sije sonce naravnost v dušo, na tista polja s sinjo prstjo, na tiste obale, ki zastirajo obzorje, na tiste pravlične obraze mladih kraličen, sanjajočih ob večernih zvokih pastirjevih piščali. Kadar prereže rezek zvok jutranjega roga, tople sanje, kaj je neresnica? Kaj je prevara? Obraz se zbudi iz sanj, da ugleda srebrno jutro na jasni planini. Oko poljubi bele očice na travi,
roka bi si jih ne upala pobožati. Kaj je neresnica? Vse so sanje, svetle pastirske sanje sredi kraličen in čarovnikov, vil in kraljevičev. Kaj je neresnica v lepoti? Lepota je čarovnik resnice. Ona jo oživlja. Lepota je kot pesem, ki ne slišimo besedila. Čemu bi ga hoteli slišati? Že samo njeni zvoki govorijo to resnico, davno izrečeno. Današnji pesniki živijo od mraza. Od dvojnega, trojnega, stoternega mraza duš. Nekoč sem videl roj golobov. Snežilo je. Oni pa so sedeli na izboklini okraska na palači. Tihi so bili, kakor da trpijo neizrečeno trpljenje. Ko je začel padati sneg poševneje, so utaknili svoje glavice pod sivo perut, kakor da se grejejo ob svojem srcu. Če bi jih vprašal dobrosrčno, ej, golobčki, kje je vaš dom? Bi mi ne odgovorili. Preponosni bi bili na svoje brezdomstvo. Preponosni na svoje skrito trpljenje. Ti, ki živijo ob toploti lastnega srca, se ne bojijo mraza in snega. Ej, golobi, vagabundi, kakšno vam je srce, tisto drobno, toplo srce? Še dolgo je naletaval sneg, golobi pa so molčali, molčali. Samo včasih so se pogledali med seboj, samo za trenutek, in so bili zopet neme, tople kepe perja na palači. Kaj pišem pravzaprav? Komu govorim v paraboli? Nisem podoben solznemu fajmoštru, ki govori o kaje o Kristu zmagovalcu. Ali iščem pri ženskah usmiljenja? Ne, ne. V mojem dnevniku ne sme biti niti sledu o hrepenenju. Jaz sem, kar sem, in imam, kar imam. Jaz nočem imeti drugega. Moje misli, verne moje misli in sanje, hočete ostati v tej mrzli sobi z menoj. Ako ne, pojdite. Ne, ne. Pridite in napojite se moje krvi. Toplo je v moji duši. Nekaj vam lahko dam na pot med ljudi. To sem dobil od krasa. Molčanje. Jaz živim lahko sam. Saj živijo skale in bori in brinje in tiste rdeče poti, ki se ne premaknejo nikoli. Saj živijo lahko. Lahko živijo, ker vedo. Tam daleč v tujini je nekdo, nekdo, ki nas ima rad. Nekdo, ki mu je kras draži od vsega. Kadar se zbudi, stopi van. Kadar zaspi, sanja o njem. In tako vi misli, pojdite, kakor molčeč romar med ljudi. Iztrgane iz dnevnika, ki noče biti dnevnik bolesti. Pojdite, mogoče se kdo pozabava z vami.